Kako raste slaba volja? Jaka je zvečer pozno legel spat. Zjutraj zato ni bil samo zaspan, ampak tudi slabe volje. Čeprav je bila slaba volja velika komaj za centimeter, je bila strašansko nadležna in sledila mu je na vsakem koraku. Kje je moj zvezek? Kje je moj zvezek? Je tekel po sobi in ga iskal. Mudilo se mu je v šolo, toda zvezka še vedno ni našel. Pa tudi zajtrka ni uspel pojesti. Slaba volja je poskakovala od veselja, kajti v trenutku je zrasla za nekaj centimetrov. In v šoli ni mirovala niti za trenutek. Že v garderobi se je spravila na njegov copat. Pazi, moj copat! Je Jaka zakričal na svojega prijatelja, ki mu je stopil na prste. Oprosti, se mu je opravičil ta. Toda Jaka se je samo grdo namršil. Njegova slaba volja pa je zrasla za nov centimeter. Tudi pri pouku ga ni pustila pri miru. Zadnje čase si zelo neodgovoren, ga je oštela učiteljica, ko je ugotovila, da je brez zvezka in brez domače naloge. Jaka je sklonil glavo, njegova slaba volja pa je poskočila od navdušenja. Spet je zrasla za več centimetrov hkrati. Tudi na poti domov ga ni pustila pri miru. Poskrbela je, da je z njegove najljubše jakne odletel gumb. Zdaj pa še gumb, je razočarano vzdihnil. Slaba volja pa je še kar poskakovala okrog njega. Cukala ga je za rokav in mu brez slabe vesti zlezla v čevlje. Ko je prišel domov, mu je pomagala brcniti vrata, da so se s treskom odprla. Kaj pa je danes s teboj? Se je nad njegovim početjem zgražala mama. Jaka je brez besed odšel v svojo sobo. Slaba volja je pohitela za njim in vriskala od veselja. Kajti bila je že tako velika, da je lahko počela, kar se ji je zahotelo. In ko je mama Jako poklicala h kosilu,
je slaba volja iz njegovega čevlja skočila naravnost v njegova usta. Najprej se je zavihtela na njegove zobe, da je z njimi grdo zaškrtal. Potem je skočila še na njegov jezik. Ne bom jedel špinače, je protestiral, ko je mama na mizo postavila kosilo. Špinačo imaš vendar zelo rad, se je začudila mama. Danes je nočem, je na njegovem jeziku poskakovala slaba volja. In tudi kuhanega krompirja nočem, pečenega bi rad. Mama se z Jako ni želela prepirati, kajti vedela je, da se ga drži slaba volja. Špinačo in krompir je dobila mačka in si po nenadejanem kosilu še dolgo oblizovala smrček. Njam, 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 njam. Jaka je skupaj s slabo voljo komaj čakal večerjo. Toda joj, prejoj. Mama je na mizo postavila solato in kuhano zelenjavo. Nočem solate in tudi zelenjave ne bom jedel, je trmoglavil Jaka, ki mu je besede na jezik polagala nihče drug kot slaba volja. Kakor želiš, mu je rekla mama, čeprav je vedela, da Jaka obožuje solato in kuhano zelenjavo. Toda tokrat so oboje pojedle kokoši. Jaka je lačen in pošteno slabe volje odšel spat. Slaba volja pa za njim. Kajti tudi ponoči ga ni nameravala pustiti pri miru. Lahko bediš, kolikor časa želiš, ga je nagovarjala. Zaradi nje se je Jaka še lep čas premetaval po postelji. Toda nazadnje ga je vendarle premagal spanec. Slaba volja se je strašansko dolgočasila, zato ga je na vse mogoče načine poskušala prebuditi. Daj no, Jaka, zbudi se, igrajva se, mu je šepetala na ušesa, a tokrat ji ni uspelo. Zato ji ni preostalo drugega, kot da odide in poišče nekoga, ki je še bedel. Jaka pa je po trdnem spancu zjutraj pričakal topel čaj in popečen kruh z marelično marmelado. Njami, njami, je cmokal in si oblizoval prste. Po odličnem zajtrku je objel mamo, potem pa z domačo nalogo v torbi in z dobro voljo,
ki je postajala čedalje večja, odšel v šolo. Tudi mi vsi dobro poznamo slabo voljo, kaj ne? In ko ta raste in raste in raste, postaja le še večja, mi pa vse bolj tečni in zagrenjeni. Ko nas napade slaba volja in ne pustimo, da bi ostala pri nas, rajši jo pustimo, da odide drugam, kajti mi je ne potrebujemo. Naj bo dobra volja vaš vsakodnevni spremljevalec. Srečno!